Ja, poglejte, nadzorni svet študentske organizacije danes sprejel to odločitev, ker je bila to edina odločitev, ki je bila lahko sprejeta. Enostavno na študentski organizaciji se po 6 letih Mariborskega radia študent nismo mogli strinjati s stanjem, v katerem je le-ta bil. To je po vloženih 80 milijonih tolarjih, to je skoraj 350 tisoč evrih, radia ne posluša tako rekoč nihče. Radio se je znašel v pat položaju, tega smo se mi zavedli že lansko leto poleti. Zato smo pričeli pogovore s drugim soustanoviteljem o spremembah na radiu. Žal, drugi ustanovitelj dolgo časa ni bil sposoben zagotoviti kompetentnih ljudi za pogovore. Tako da smo šele z zadnjo delegacijo predstavnikov drugega ustanovitelja, z dr. Boljem na čelu, lahko normalno začeli dialog. Dr. Bolj je dobil mandat, z dr. Boljem in ekipo, ki je dobila mandat, smo prišli do kompromisne rešitve, ki je bila na študentski organizaciji potrjena, žal pa na radiju ne. Tako da enostavno študentska organizacija ne more nositi samo odgovornosti in obveznosti, ne pa tudi pristojnosti, da spremeni kaj, nam ni preostalo drugega, kot da izstopimo kot ustanovitelj. Iz pogodbe, ki izhaja iz akta o soustanoviteljstvu, tam piše, da nobeden od soustanoviteljev ne more izstopiti, če mu drugi soustanovitelj ne da soglasja. Kako boste to rešili? Poglejte, popolnoma enostavno. Zakoni so nad takimi pogodbami, po obligacijskem zakonu imamo že vse pripravljeno, danes so stekli postopki in to se bo zgodilo. To vam lahko zatrdim, ker je to naša pravica. Se študentska organizacija Univerze v Mariboru popolnoma umika s finančno pomočjo Zavodu Radio Marš? Nikakor ne, tega nikoli nisem rekel. Enostavno pa se bomo morali obrniti tudi na določene termine, ki smo jih dolžni zagotavljati. To je namembnost, gospodarnost in učinkovitost porabe sredstev. Kot številko sem danes že omenil in enostavno tako številko lahko upravičuje samo rezultat neke organizacije. V tem trenutku ocenjujem, da nas bo morala ekipa, ki bo na Mariborskem radiu študent, pošteno prepričati, da se splača vlagati v tak radio. Kaj ste mislili s tem, ko ste v sporočilu za javnost zapisali, da zagotavlja študentska organizacija frekvenco? Status frekvence, kot je po 80. členu zakona o medijih, študentska frekvenca pripada organizaciji, ki je povezana z študentsko organizacijo, ki je ustanovljena po zakonu o samoupravni skupnosti študentov. To so tri univerzitetne študentske organizacije in v povezavi s tem smo zapisali, kar smo zapisali.